Evropska sezona se je končala letos v drugem krogu kvalifikacij konferenčne lige, na koncu na povratni tekmi Maribor-Hammarby še drugi poraz 0-1. V tekmi, ki je ponudila številne priložnosti, številne strele proti švedskemu golu, na koncu so Švedi s hitrim vodstvom opravili velik del posla. V primerjavi s prvo tekmo v Štokholmu se je zgodilo kar nekaj sprememb, Švedi pa so tekmo bolje začeli in že v 5 minuti dosegli gol odločitve. Akam je pobegnil mariborski obrambi in na koncu natančno zadel od vratnice za 1-0. Ekipa je nekaj časa potrebovala, da se je pobrala od začetnega šoka. V 19. minuti po akciji po desni strani do žoge Koderman, ki je z voleja streljal čez prečko. Veliko priložnosti se v prvem polčasu ni ponudilo, premalo konkretni Mariborčani v napadu, vseeno strel z razdalje vrhovca je končal v prečki tik pred koncem prvega polčasa. Prehitro smo dobili gol, no, in pa se enostavno ti v glavah ti kakšne stvari ti v bistvu dol pade, se ti podere, ne. In težko se dvigati in potem smo pač probali stopnjevati, probali zabiti, ampak enostavno ni šlo. Čim smo začeli enostavno igrati od noge do noge, izkoriščati med prostore, smo prihajali v neke situacije, ampak ja, dejansko nismo nobeni izkoristili. Tudi v drugem polčasu so prvi zapretili Švedi, Ludvigsson je streljal čez gol, potem pa najprej po izkusu 50 minuti z glavo žoga le malo mimo. V 52. minuti je Švede znova reševala prečka, tokrat Martin Milec silovito, toda tudi tokrat so manjkali centimetri, milimetri. Le 2 minuti kasneje je znova akcija, tokrat po levi strani, do zaključka pa znova Milec, tokrat visoko čez gol. V 65. minuti je najprej poizkusil z razdalje Alvir. Le minuto kasneje še enkrat izvrstno na tej tekmi Blaž Vrhovec in še enkrat se je izkazal švedski vratar. V 76. minuti tudi nekaj smole ob zaključku žuglja z glavo. Naslednji je v 79. minuti poskusil Alvir. Z razdalje do konca tekme še nekaj priložnosti, najprej Repas čez gol. Milec pa je našel še enkrat mojstra v vratarju Dovinu. Švedi so tako odbili vse napade z strnjeno obrambo in z odličnim vratarjem, končalo se je z minimalnim porazom. Enostavno mislim, da smo 23 strelili na gol, dve prečki, da enostavno žogo ni želela, ni hotela v gol. Žal mi je navijačev, ena, bo neko lepo vzdušje, lepa energija. Ampak enostavno se ne da z dvigalom, treba bo po stopnicah, pred nami je bo neko leto garanja, da bi pač čez eno leto bili na veliko višjem nivoju. Evropska sezona je tako končana, vse sile sedaj usmerjene v domače prvenstvo in pokal. Prva naloga pa že v nedeljo, večni derbi v Ljubljani, 15:00 zvečer.